Za vizualni učinek polnejših ustnic bomo najprej uporabili svinčnik za ustnice Nix v barvi, ki je enaka barvi ustnic. Ustnice obrobimo 1 mm širše od njihove naravne linije. Z istim svinčnikom nato izpolnimo celotno površino ustnic. Postopek ponovimo za odtenek temnejšim svinčnikom za ustnice Nix, s katerim prekrijemo obstoječe konture in izpolnimo okvir ustnic. Izberemo mat tekočo šminko Nix Lingerie v nežnem nude tonu in jo izmenično nanašamo z gobasto krtačko in tapkanjem s prsti. Robove pa definiramo s koničastim čopičem za šminko. Konture ustnic bomo definirali s svinčnikom Nix Wonder Pencil, s katerim bomo poenotili vse možne nepravilnosti. In tvoje polne ustnice so okej. Okay.